lega, a se je že začel? Še dober te nisem pogrešal, pa se je že začel. Ega, Pero, sej bova po intervju naredila za kakšno tretjo, četrto vdajo. Kaja Kanu magazin je znova tu, začenjamo s peto sezono in skupaj bomo vsak drugi torek v mesecu. Sicer pa je sezona tekmovalcev in tekmovalk že v polnem zagonu, zdi pa se mi, da so vsi nekako še vedno pod vtisom tistega prvega dela zimskih priprav. Naši slalomisti pilijo formo pred izbirnimi tekmami, ki bodo določile reprezentanco za najpomembnejše tekme. Živo je tako v Tacnu, kot tudi so v Kanu, kjer je na tekmi za točke Mednarodne zveze najboljšo predstavo pokazal Anže Berčič, ki je zmagal v kanuju. Prve kilometre pa so naši tekmovalci letošnjo zimo preveslali na novozgrajeni progi v Združenih arabskih emiratih in od tam prinesli naslednje spomine in posnetke. Vodni kanal je v bistvu načeloma je gradne podobno kot vse umetne proge, ampak največja razlika je to, v bistvu, da je še enkrat daljša kot običajna proga in v bistvu glih o tem se razlikuje, da, je, da lahko v bistvu kar veslaš in veslaš in narediš res veliko kilometrov čovno. No. Mislim, da je bilo res predvsem to fajn, ker je vse na dosegu pač roke, ne? Tam zraven, 5 minut stran spiš, imaš fitness dosti bliz, nisi treba voziti. Mene je bilo predvsem to všeč. Predvsem manj časa izgubljaš na samo vožno pa samo pripravo na sam trening. Drugače proga mi je, še zmeraj mi je boljša v Avstraliji, ampak vse ostalo pa zmaga v Emiratih. Res mi je bilo nepredstavljivo, tako ko sem prišla dol, da v bistvu srednji Česar, sredene puščave, oni grejo zgraditi eno progo s takimi enormnimi stroški. Ne? Dejansko smo tam imeli res super mir za priprave, je bilo meni res probalzam za dušo, ker je okolje zelo umirjeno, recimo napram meni Avstraliji, let je krajši, zelo manj stresno je naprimer kot ponavadi te zimske priprave in to mi je bilo še posebej všeč. Sem zelo zadovoljen, da je ena nova proga, predvsem to tudi tukaj v Emiratih, ker mogoče se bo naš šport pa kaj bolj razvil, kar se tiče denarnih nagrad, sponzorjev, pa tudi več ljudi, da bo gledal, da bo bolj prijazen do ljudi. No, mislim, da za svetovni pokal bo treba še kar nekaj časa počakati, kajti Emirati niti niso člani Mednarodne kajakaške zveze, kajti gre za povsem privatno progo, privatni center, mislim, državni center. In tudi zgradili so ga na osnovi tega, ker je podoben center v Charlotte v ZDA videl eden od princev. Mi smo bili, v bistvu, mi smo med te prvimi šli dol in smo med res. V 3-4 na progi in proga je enkrat daljša, ko vse ostaje, tako da dejansko misliš, da si sam na prog. Tako da tudi dobro je, ko se, ne vem, so termini bili, ne vem, od 9 zjutraj je proga zalaufala in polje v bistvu laufala do 10 zvečer, tudi pod reflektori. In tako da smo tudi kdaj šli še te 3 trening na nočnega, ne vem, okoli 8 zvečer in je bilo res, se je v bistvu še bolj videlo, no, kot da je bil na fuzbal stadioni. No, dogovorili pa smo se, da naj bi v že v prihodnji zimi, v času, ko bo večina ekip tam na treningu, naredili eno od ekshibicijskih tekem z denarnimi nagradami, vendar mislim, da bomo pri organizaciji mogli biti močno vključeni tudi vsi, ki bomo takrat tam na treningu, kajti praktično nimajo nobenega znanja v organizaciji kajakaških tekmovanj. Edina šibka lastnost so bile mečken ostre skale. No? Jaz sem tudi zaradi tega demoliral čovk. Mogoče ga ne bi tuk zdemoliral, če bi bile plastične ovire, kot so na starih progah, ampak dobro, pa sej, kaj češ. Večinoma je variralo od 2 do 3 treningov. No. Na dan pač kar ne treniraš, se v bistvu ali delaš stretching, se relaksiraš, nujno pač počivaš za naslednji trening, zato ker pač le so res napori veliki in rabiš ogromno časa za regeneracijo. Kar jaz vem, niti filmov nisem gledala, jaz sem samo spala vse 4 od sebe, tisto uro odspala, da sem lahko sploh na trening šla. Kdo pa je bil, pa ne bom rekel, najbolje motiviran v kuhinji, ampak
Kdo je tisti, zaradi katerega si se rada usedla za mizo in pogledala v krožnik? Kdo zna dober kuhar? Ja, v bistvu jaz moram pohvaliti, sicer sem zelo veliko menjavala svoje sostanovalce. Prvi teden sem bila s Petrom Kauzarjem in Lukatom Božičem, tako da v bistvu in Peterlinom, tako da mislim, da so oni trije, so me kar razvajali. Potem na koncu je v bistvu tudi prišel še Dejan Kralj in tudi v bistvu, mislim, da te stari mački kar znajo prijeti, tako da so me kar razvajali. Ja, a si poje sploh blati kdaj v kuhini? Ne, ne, sem bila, še vedno treba kontrolo imeti. Se naveličaš kaj poščave v petih tednih? Ma ne, itak si toliko zmatran pol proti koncu, tako da dosti počivaš. Tudi sestra mi je naštimala kar dosti filmov, tako da smo imeli, če je bilo dolg čas, to dosti filmov za pogled. Prvi vrhunec sezone bo evropsko prvenstvo, ki ga bo med 6. in 9. junijem gostil Krakov. Svetovno prvenstvo pa bo sredi septembra v češki prestolnici. Vmes bo 5 tekem svetovnega pokala. Prva postaja bo Cardiff, karavana pa se bo ustavila tudi v Sloveniji. Med 16. in 18. avgustom jo bomo pozdravili v Tacnu, zatem pa bo sledil le še finale v Bratislavi. Evo ga, zadrzne, da vidimo. Pravo, kjer ne riskira, ne profitira, ne. Urša Kragl, Nec Žinaršič. Lovro Leban. A sem uganil? Od 6 do 7. Če prav vem. Mislim, da je tako. Pa 500. 200 vem, da je, ali je 500, ali pa Jurija, sam mislim, da je 500, no. Čamac. Lahko, se je bil tudi moj trener z neki cajta. Nazadnje sem bil to jaz. Pred mano je bil Andraž Vehovar, pred tem mislim, da je bil Andrej Lenc, pa nisem zihar ali Srečko Maslja, ali je bil ali ni bil. Uroš Zorman. A je? Menda je. Matjaž Kopitar. Tekmami na najvišji ravni so najbolj pohiteli v spustu in z evropskim prvenstvom, ki sta ga gostila Kobarid in Bovec, prehiteli našo prvo oddajo. Tole pa so naslednje postaje. Karavana ostaja na naših tleh. Med 14. in 16. junijem jo v Solkanu čaka svetovno prvenstvo v sprintu, v nadaljevanju pa na dveh prizoriščih še tekme svetovnega pokala. Sedaj pa k zmagovalcu skupnega seštevka svetovnega pokala izpred 4 let. Jošt Zakrajšek v čoln za spust sedele še za trening, saj se sedaj posveča sprintu na mirnih vodah in tokrat bomo spoznali, kdo vsemu pri tem pomaga. Povabil nas je v kraj, kjer naša oddaja še ni gostovala. Pravzaprav gre za Joštovo odkritje. Tako kot je Kolumb odkril Ameriko, tako je Jošt v iskanju novih možnosti za trening našel Gradiško jezero pri Lukovici. O, živjo Jošt, ravno prav si prišel. Povej, kako da si začel trenirati tu? Ja, ta zgodba je precej hecna. V bistvu je Metod Močnik, ki se pripravlja za triatlon Jeklenih, trenira že vrsto let tukaj. In me kar nekaj let nagovarjal, da organiziramo tekmo v Lukovci, pa sem se jaz le smahljal, da klepa ja ni Velskega jezera. Ampak lansko leto sem se pa pogumil pa prišel pogledati in sem bil presenečen nad tem,
v narekovajih odkritjem, da so tako blizu mojega doma taki dobri pogoji za trening sprinta. Aha, eno leto šele treniraš tukaj. Kje pa je tvoja trenerska ekipa? Trenerska ekipa je pa Špelo, lahko vidite tukaj. Le. Andrej pa Tomo sta pa na drugi strani že postavila boje za današnji trening. To sta tvoja glavna trenerja. Povej, kako se spomniš začetkov vašega sodelovanja? Je začel se v bistvu z mojega prestopa v Mirne vode. Takrat sem nekako šel čist novo pot v našem klubu. Nismo imeli mirnih vod. Tako smo pol nekako se ta ekipa v parih dneh po naključju znašla. Tomo je bil pripravljen sodelovati, Andrej je pripravljen sodelovati, Špela, vsi v bistvu ekipi so podprli to mojo odločitev. Tako da potem je bilo tudi meni lažje v bistvu začeti to mirno vodaško sprintersko kariero. Te že težko čakajo, ne? Tako da kar pojdi na trening, da ne bo kakšnih kazenskih vaj, pa igrem še sam malo povprašal. V klubu iz Tacna so kajak na mirnih vodah začeli gojiti šele z Joštovo idejo. Niso ga pustili na cedilu in tako je Andrej Breznik svoje trenersko znanje iz divjih vod začel širiti in se spoznavati tudi s kajakom na mirnih vodah. Ja, zagotovo smo se mogli na nek način znajti sami in kar veliko literature je na voljo, če že ne drugje v kakšnih strokovnih knjigah, pa tudi na internetu, kajti ta panoga je mnogo bolj razvita, kot smo sprva mislili. Tako da ni problem, če ima človek interes in voljo, potem se da marsikaj naučiti, marsikaj tudi prebrati. Poleg tega pa je seveda sam tekmovalec tisti, ki, od katerega je odvisno, koliko energije vlaga v bom rekel, samo tehniko oziroma veslanje mirne vode in Jošt je, moram reči, vzoren športnik. Čemu je sploh namenjen današnji trening? Ja, v bistvu gre za enega od specialnih treningov, se pravi, poleg hitrosti tudi krepitev moči, zato je Jošt danes uporabljal na čovnu tudi zavoro, s tem seveda mnogo težje vesla in s tem se v bistvu krepi organizem. Dr. Tomo Koprivnjak je strokovnjak za telesno pripravo z bogatimi izkušnjami iz atletike, alpskega smučanja in kolesarstva. V veslanju pa je hitro našel predvsem nov izziv in nikakor ne nov svet. Jaz sem bil nekoč atletski trener, pa veliko sem delal z nekimi športi, kjer je prisotna ta tako imenovana energijska komponenta, se pravi, kjer je prisotno skozi spremljanje neke potrošnje energije in na tem je pravzaprav zgrajen ves trening. Ne? Se pravi, da vi spremljate in kaj je porabo na treningu, kdaj mora to nadoknaditi, kdaj sledi lahko naslednja obremenitev in to je, bi rekel, moja naloga. Lanska sezona je pokazala, da so na dobri poti. 2 šesti mesti na evropskem prvenstvu, pa 2krat stopničke na tekmah svetovnega pokala so potrdili dobro opravljeno delo. Svoj doprinos pa doda tudi Joštova izbranka Špela, ki je Andrej in Tomo zaupata nadzor treninga ob njuni odsotnosti. Je Jošt vedno tako priden na treningih tudi, ko Andreja in Toma ni zraven? To človek kaj hoče in na treningu sploh ni noben problem. Je v bistvu tip človeka, ki se je moral naučiti malo z kakšnimi slabimi izkušnjami, kdaj se je treba ustaviti, koliko počitka se je treba vzeti, pa kakšen počitek. Bolj je to problem, kot pa da ne bi bil priden na treningu. Priden pri pauzi, to je bolj problem. Tvoja skrb so pa tudi druge stvari verjetno. Prehrana, kaj Jošt na primer najraje je? V prehrano se v bistvu vtaknemo takrat, vtakneva oba, jaz in on. Kadar kaj ni v redu. Mečkan je imel na začetku problemov eno obdobje s prebavo, ko se je, mislim, da se je nekaj zastrukil. Drugače pa najrajši pred tekmami ima palačinke. To ima sicer njegova mama čez, ampak to mu da energije za čez cel dan. Palačinke z marmelado pa nutelo. Kaj pa sama regeneracija? Kaj storiš, kaj, da mu najbolj odleže? Jaz v bistvu sem tukaj predvsem za moralno podporo pa za masažo. Moje strokovno področje je osteopatija, tako da jaz v bistvu skrbim za njegove sklepe pa mišice. Takrat, kadar začne v čovnu viseti, da ga naravnam, ponavadi medenica problematična,
takrat, kadar ga kakšna mišica začne boliti, da najdemo izvor tega, te bolečine, da potem to saniramo. Pa takrat, kadar so bili naporni dnevi, da se pač čim prej ta mlečna kislina izplavi iz telesa. To je torej ekipa, ki raste skupaj in verjame v svoj cilj. Novi izzivi so pred vrati in zagotovo tudi novi uspehi, za katere tako zelo trdo trenirajo. Mi smo se odločili z ozirom na to, ker je on bil, bi rekel, na začetku te svoje karijere v tem športu, ne, da bomo delali na zelo široki paleti, se pravi, da bomo gradili in od maksimalnega sprejema kisika, hitrosti, zdržljivosti. Vse to bomo skušali mu, bi rekel, dati najprej kot neko osnovo, potem bomo pa videli, koliko je on, bi rekel, sposoben te neke mednarodne rezultate doseči. Recimo, če je svetovni rekord na 1000 metrov 3:24, tu nekje, je on lani dosegel 3:31. Kako bi se naj primerjali Joštovo tehniko z ostalimi konkurenti iz svetovnega vrha? Ja, tu kakšnih bistvenih razlik ni več. Torej, Jošt je že osvojil vrhunski nivo tudi v sami tehniki zaveslaja. Je pa res, da je vsak tekmovalec ima neko svojo specifično tehniko. Vendar nekako v povprečju, če gledam, je že dosegel tisto vrhunski nivo tudi v sami tehniki zaveslaja, tako da je pa potrebno seveda še piliti naprej. Tole pa je že koledar glavnih tekem letošnje sezone. Svetovni pokal na mirnih vodah se je začel v Segedu, po treh postajah junija sledi Evropsko prvenstvo na Portugalskem, zatem sredozemske igre, vrhunec pa bo napočil konec avgusta, ko bo v Duisburgu svetovno prvenstvo. Še iščeš kakšna nova jezera pa nove možnosti za trening? Ja, nove možnosti zmeraj prav pridejo, če ne za drugega, da so novo okolje. Zmeraj sem rad raziskoval. Tako da vsekakor grem, če ne drugega, v prostem času v krog z avtom in probam posod, kjer se da povesleti. No, ko najdeš kakšno novo lužo, v katero spraviš tale kajak, nas pa kar povab spet. Dobro, z veseljem. Morda se spomnite, da sem v prvi sezoni Kajak Kanu magazina obiskoval kajakaško šolo. Matej Trampuš me je seznanil z osnovnimi prvinami, ki jih je demonstrirala Eva Terčel. Jej, sta me nekajkrat namočila. Imel sem tudi boljše trenutke, a izbor slike v tej oddaji pač ni moja domena. No, letos pa s kajakaško šolo nadaljujemo in sicer tako, da vam želimo predstaviti program barvnih vesel. Kaj pa so to barvna vesla? Tudi mene je zanimalo in zato sem prva mnenja poiskal pri naših tekmovalcih. Kaj torej pravijo o barvnih veslih? Mislim, da so in, ki jih imamo mi za zlukom. Ja, lepa so, ne? Sem navadil, da ga moraš. Jaz tudi študiram, če bi si ga enega nabavila, samo nekako mi je mogoče preveč drzno, kaj jaz ne. Imam jaz srečo, ker imam črno-rumen čovn, da imam lahko grafitan normalno veso, ne? Da imam lahko lahak veso, ker imam ful moče in težek veso. Ne? Tako da drugač pa pri kakšnih mi lepo zgleda, pri kakšnih je pa malo zgršen. Sedaj pa vam predstavljam Gregorja Zadravca, ki ni najbolj navdušen na tem, kar je ravno kar slišal, vendar pa, ker je projekt še le na samem startu, seveda ne gre zameriti našim tekmovalcem, da še ne poznajo projekta barvnih vesel, pa čeprav nekateri barvna vesla že uporabljajo. Gregor, kar povej, zakaj pravzaprav gre pri tem projektu barvnih vesel? Ja, pri projektu barvnih vesel gre za eno zelo, bom rekel, enostavno lestvico 5-stopenjskega ocenjevalnega sistema, s katerim se lahko začetnik, ne glede na svojo starost, v bistvu vključi v sistem in potem tako rekoč brezšivno napreduje do eksperta. Na začetku seveda v enem bazičnem veslanju, se pravi belo pripravljalno stopnjo prebrodi v enem izletu,
na to sledita rumeno in zeleno veslo in šele na stopni modrega vesla se cel sistem razdeli v discipline. Od tam naprej pa zasleduje tisto panogo, ki ga zanima, lahko pa se tudi povezuje znotraj disciplin, ob tem osvoji tehniko, se giblje varno na vodi in pa spozna prijatelje, ki to tudi jih veseli. Predlagam, da kar začnemo s predstavitvijo prve stopnje, ki jo predstavlja belo veslo, je tako? Tako je, to je belo veslo, s tem, da ne gre za stopnjo, ampak za predstopnjo. Namenjena je začetnikom, ki se prvič srečajo s kajakom, s takšnim gibanjem po vodi in jim omogoča en lahek štart v sam šport. In kakšen je nivo znanja, da vadeči dobijo belo veslo? Ja, pravzaprav se cel preizkus tako rekoč opravi v oblike enega izleta, ki traja 45 minut približno. In v tem izletu morajo pokazati eno osnovno obvladovanje čolna, predtem seveda vstopijo v čoln, predtem jim lahko pomaga vodnik oziroma učitelj, lahko to naredijo samostojno, na koncu tudi sami stopijo iz čolna, skrbijo za opremo, se seznanijo z varnostjo in pa s problematiko okoljevarstvenega pristopa k celemu športu, potem prepoznajo kakšne rastline, ki so jih srečali na poti in pa poimenujejo tri živali. Obdelali smo torej predstopnjo, sedaj pa gremo k rumenemu veslu, ki predstavlja nov nivo znanja. Ne? Tako je, to je potem ta prvi nivo tega petstopenskega sistema. Nekatere vsebine se ponovijo s tem, da tu je že treba pokazati malo več tehnične pripravljenosti. Gre za samostojen vstop v čoln, veslanje 50 metrov v ravni liniji brez večjih odstopanj. Veslanje naprej in veslanje nazaj, oboje z zaustavljanjem čovna z štirimi zaveslaji, vrtenje čovna z zaveslaji v loku naprej in nazaj, veslanje v osmici in pa samostojni stop z čovna. Pridruži se pa že prva vsebina, ki se tiče varnosti, to je pa prevrnitev na vodi in plavanje bregu s čolnom in veslom in praznim čolnom na bregu. Vidimo, da naši vadeči vse z lahkoto osvajajo, da zelo hitro napredujejo in tako smo že prišli do tretje oziroma druge prave stopnje do zelenega vesla. Kaj pa je potrebno znati sedaj? Pri rumenem veslu so vse skupaj opravili v približno 5 dnevih veslanja. Za zeleno veslo je potrebno že kar nekaj tednov, mogoče tudi nekaj mesecev, saj morajo biti vse vsebine prikazane na višjem nivoju. Tistemu praznjenju čolna rumenega vesla se zdaj pridruži plezanje na čoln iz vode, se pravi, rešujejo se že na vodi. Pokazati morajo bočno privlačenje čolna, krmarjenje z veslom in pa opora na veslo in pa obrat z oporo na veslo. Se pravi, to so že prvine, ki potem ločijo zeleno veslo od rumenega. Tako, super. Dovolj šole za danes, dovolj informacij smo slišali. Nadaljujemo prihodnič, ko bomo podrobno spoznali še preostale barve vesel v tej, kako se že reče, jakostni lestvici. Petstopenskem sistemu preverjanja imenovanje barno veslo. Dobro, ozaveščamo še naprej, vseeno pa preverimo, če je mogoče že današnja šola kaj zalegla. Mislim, da karkoli se dogaja na, mislim, na izobraževanju in popularizaciji kajaka, mislim, da je fino in se mi zdi, morajo pač kajaška zveza samo še tako naprej delati. Pa vse lepo, ne, če s tem privlačijo tudi otroke in to super ideja, ne. Sam, ne vem, jaz bom imel moj še kar črnega, sem imel eno idejo, da bi imel kakve druge barve, ampak ma črn veso pa kaoš komplicira. Tako, spremljali ste prvi letošnji Kajak Kanu magazin. Naslednjo oddajo vam pripravljamo za drugi torek v mesecu juniju. Upam, da vam je bila prva oddaja všeč, tako vam, kot tudi našim tekmovalcem. Pa v redu, Luš, tak malo sproščen, no. Se že dok nismo bili, pa se treba malo pohecati. Suvereno sem zdaj, da sem napravil. Meni je v redu. Super mi je, zato ker je bolj tako, ne vem, ni tako, veš, kaj po treningu pol, ampak tako prav na tekmi je bolj lušten, več, tako, zanimiv mi je, no. Všeč mi je.